Près de Nachala, Muslim dans Modem Traslagati, Tax ou Parabi, Yvrupska, Platine Ganaloga, Ino, Zelo Pamemno, Davemo, Kdai in Kak, Lak ou Parabimo, Razlichni Formi, Nalogaki Imamo, Ke Onigre ut A, To Ge, In Modemos Nati, Kdai, Kai, Lak ou Parabimo. Na primia, Ko Imamo Vloga, Za Platine Naloga, Se Ota su Parabo Obrasa A. Cheye obrazet a ni popole na primer tam neki na paka ali so neki reka da morite de dodate neki che informatie potem pa oni vam odajo ili omogočijo so obrazet b to pa meni da obrazet a ima neki na paka potem pa vi morite ispraviti to biti obrazet b. Če prijava izpolnjuje le nekateri pogoje, bo sodišče s obrazcem C predlagalo spremembe prvotne prijave tožniku. Tožnik se mora na ta predlog odzvati. To je zelo pomembno. Potem pa dobite obrazec C. Če obrazec za prijavo izpolnjuje vse zahteve, sodišče običajno izda evropski plačilni nalog, ki ima 30 dni s uporabo obrazca J. To pomeni, da ste dobili evropski plačilni nalog in pa imate 30 dni. V 30 dneh po vročitvi ali odložbe, ali vi pošljete odložbe ali ugovor s uporabo standardnega obrazca F. Če razumete, imamo A, imamo B, imamo C, imamo D, imamo J, zdaj smo na F. Če je vložen ugovor, se postopek za evropski plačilni nalog zaključen, zato se postopek nadaljuje v skladu s pravili nacionalnega procesnega prava. To je zelo pomembno, ker imamo kese, ki mi bomo zdaj gledali, boste videli, kdaj je zaključeno postopek in kdaj lahko še nadaljujemo. Daljše. Sodišče izvora bo razglasilo evropski plačilni nalog za izvršitve s uporabo standardnega obrazca G in to izjavo poslalo tožniku. Nalog za plačilo, ki je bil razglašen za izvršitve v državi članki izvora, bo priznan v vsaki državi članici in se lahko izvrši v vsaki državi članici EU. To je zelo pomembno. Na vsaki državi. Zdaj lahko začnemo s case, ki imamo tu in boste videli, da je zelo, zelo pomembno to, kar mi smo zdaj rekli. Kateri imate, če je A, če je B, če je Z in kaj lahko njih uporabimo. Začnemo. Imamo tri primere študij. Za plačilne naloge imamo tri. Prvi primer je zelo enostavno, ni težko, nič tam novega, ki niste slišali. Ker včeraj ste imeli teorijo, pa danes kolega Bagir Zabehi je že razlagal neke primere in tisti primer, ki imamo tudi, je zelo, zelo enostavno. Primer tak se glasi. Prvo dejstvo. A, no, A je ime. Mislim, da lahko tudi rečemo gospod Markus ali gospod Ili. To je ni tako pomembno. Recimo A, ki je rezident Italije, sklene pogodbo o potrošniškem kreditu v višini 30 000 evrov s slovensko banko. B, za nakup vozila. Pa zdaj lahko prosite mene, kateri vozilo lahko kupite za 30 000 evrov. Pa, vete, imate dovolj vozilo za 30 000 evrov. Ne? Potem pa on je vzel kredit 30 000 evrov za vozilo. Kaj bo naprej? Ko A ni uspe povrati nekaj mesečnih obveznosti, postane B menja, da je pogodba prenehala in pred pristojnim italijanskim sodiščem zaprosi za izdajo evropskega plačilnega naloga zoper A za povračilo kredita s obrestmi. Zato, ker A ni plačal. Verjetno to se zgodi vsak dan,
premièrement, ils daiment le coronavirus tout est tout dit primaire da zakai chilovek ni placha ils daiment imamo platine na loga sous dishes ou parabo obrasa de vlogo zaverne tu es mo imeli vloga tu es a sous dishes zaverne vloga se obrasa de kota sem razlaga ne che vidati vlogo a sous ima prao zaverne te vlogo se obrasa de zdai prashanie scenari teva predpostavimo da su diše za veni vlogo brez da bi navedlo razloge za njeno zavernite. To je, vlogo je zaveneno, ampak nič niste dobili kod razloga. Zakaj su razvenili vlogo, ali je tam neki napaka, vam je su neke predlagali, nič. Su zavenili vlogo. To je to. Prvo vprašanje. Ali lako be zoper dovoljno odložbo vloži pravno sredstvo pred italijanskim sodiščem. Ali je to mogoče? Vlogo je zavenjeno, ste dobili obrazce D. Ali lahko odložbo vloči pravno sredstvo? Ali je to mogoče? Ali ne? Kaj mislite? Ne. Ne. A zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Ker v drugem odstavku 11. člena uredba izključuje pravno bravo. Sredstvo. Bravo, bravo. Se strenjam. Se strenjam. Tak je. Tak je. Tak je. Pa nekaj ima tudi nekaj druge rešitev? Ne. Ja, tretji odstavek reče, da ni učinka ne bi si nidem oziroma res judikata, torej da lahko vloži novo vlogo za EPN ali pa mogoče nacionalni postopek uporabi. Ali je to samo v Italiji, ali je tudi lahko v Sloveniji, v Nemčiji, v Franciji, ali je samo za Italijance, kaj mislite? Po v vseh državah, v katerih ne. Velja uredba. Tako, tako, to je. To je, to je odgovor za tisto vprašanje, ko ste imeli. Je? V Italiji to ni mogoče. Pa isto tudi v Sloveniji, ni mogoče, ni mogoče. Ne? To ni mogoče, zato ker zoper zavrnite na voglo, naj ne bi bilo pravnega sredstva. Ne. Vendar, to ni izključuje možnosti ponovne preučitve odložbe o zavrnitve zahteva na isti stopnji. To je kaj pomembno. To je, ni imamo pravnega sredstva, nič, ne. Zavrnitev, zavrnitev, končno. Ampak, ampak, lahko to ni izključuje možnost, ponovno. To je, to pa meni, da lahko še enega postopek, lahko še enega, lahko še enega, lahko še nekaj abrazis A, za novo naredimo. Ja? Ampak pravnega sredstva nimamo. To je to. Gremo naprej. Zdaj, imamo scenarija druge. Predpostavimo, da so odišli zavene vlogo, ki je bila v pogodbi določena zamudna obrestna namere v višine 29% zapadle vsote. Ker italijansko sodišče meni, da je klauzula nepoštena v skladu s direktivo EU, je zavenilo izdajo naloga. Ali je odločitev pravilna? Zakaj sodišče je zavenilo vlogo, kaj je mislilo, da je previsoko, da je v višini 29, to je ker previsoko pa resno. Ali sodnik ima prav tak postupiti? In vidimo, da člen 11.1 uredba Brusel 1 reči, da sodišče vlogo lahko zavenijo. Ne, so obrasa D, kot sem rekel v začetek, lahko zavenijo vloče,
imaju štiri punkte, če lahko zavrnijo. A, B, C, D, ne? Pa kaj glasi punkt D? Glasi, da tožilska stranka ni pošle odgovora v roku, ki ga je določeno sodišče ali zavrne predlog sodišča v skladu s členom 10. Tožilska stranka se o razlogih za zavrnitev obvesti na standardni obraz D, kot je določen v prilogu 4. Razumete? Ali proti zavrnitev vloge ni pravnega sredstva. To vemo, da ni pravnega sredstva nimamo. Ali zavrnitev vlogo tožeči stranki ni prepečuje uveljava istega zahteva za znovo vlogo za evropski plačni nalog ali z drugim postupkom, ki ga predvideva pravo država članice. To tudi vemo. Potem pa lahko sodišče zavrne dela lahko. To je pravno. Gremo na scenarij tretji. Predpostavimo, da sodišče zavrne vlogo po članek 11d, tisto, ko smo rekli, ne? Kjer je bila prvotna vloga prepolna, torej ni vsebovala vse zahtevanih podatkov iz člana 7 uredbe procesa. Kljub prošnji sodišča, da naj tožilska stranka dopolni vlogo po členu 9 uredbe procesa, v manj kajočni podatkov ni poslal v roku, ki ga je določilo sodišče. Ali lahko B vloži novo vlogo? Ali je to mogoče? Sodišče je rekla, da nekaj manjka, mora biti nekaj dodatne informacije. Ali lahko vloži novo vlogo? Ali je to mogoče? Lahko novo vlogo vloži B? Ja, smo rekli, da ni učinka, ne bi si nidem. Ok. Zato, ker član 11.3, kot ste rekli, reči, da zavrnite vlogo tožilske stranke ni prepečuje uveljavljanja istega zahteva z novo vlogo. Ja? Potem pa, tako kot smo rekli, in tak je. Ali imate neke vprašanje za tisto primer, ki smo videli zdaj? Ali imate neke vprašanje? Zato, ker to je zelo enostavno primer, ko sem vzel za vas, ki kaže, kak uporabijo vse obrazce evropskega plačnega naloga, s A do G. Ne? Dajte vlogo A, če tam nekaj manjka, ali nekaj nije tam v redu, sodi ima prava zavrniti vloge. Ali lahko ponovno? Da, lahko ponovno. Imate pravnega rešitev, pravnega sredstva? Ne, imate pravna sredstva, samo lahko ponovno dadite vlogo A. Pa to je to. Gremo naprej s študij primer 2. Študij primer 2 določa, da prejšnji mesec je A lahko tudi gospod Markos, gospod Ivan, brez veze, ne? Prejšnji mesec je A, ki ima stalno prebivališče v Sloveniji, prevede dokument B, beju rezidentu Hanover v Nemčijo. Vrednost dela je ocenjena na 7500 evrov. A je poslal račun, vendar ni dobil nobenega odgovora strani B. To tudi se zgodi vsak dan, da ste naredili neke nalogo, ste delali, ampak klientu, na primer, ni želi plačati ali ima probleme, ali mogoče nije dobil pismo. Razne naloge, ne? Razne pričine, zakaj oni odgovori, zakaj oni plača. Scenarij A. Pjeve scenarij, prosim. A razmišlja o vložitvi vloge za evropski plačilni nalog. Obrazec A. To je pjeve, to je začetek. Vendar dvomi v uspjeh, ker ni pozna nemškega jezika
inima denaria za plačilo storitev odvetnika ali sodne takse. To pomeni, da A je navodni človek, ne? Ni je pravnik, ni odvetnik, nik ne zna, tudi nemskega jezika ne zna. Zdaj ona misli, kak ona bo naredila to? Kak ona bo vlogo A pošljala v Nemčjo, ker ona nemški jezik ne zna, pa tudi nima denar za sodni taksi. Prvo vprašanje, ali A potrebuje za vložitev vlogo za izdajo evropskega plačnega naloga odvetnika ali lahko to stori sam? Ali je to mogoče? Lahko on ali ona sam ali sama vlogo plačnega naloga pošilja ali rabi odvetnika. Kaj mislite? Ali je to mogoče? Za človek sam vlogo pošilja. Ni je pravnik, ni odvetnik, ni zna jezik. Ali je to mogoče? Kaj mislite? Ja, mogoče. A zakaj? Zakaj? Izdaje evropskega plačilnega naloga ne rabi odvetnika, zato ker imamo te obrazce, kateri so standardni in so že prevedeni v različnih jezikih. Tako, tako. Ampak vem, da to je zelo slabo odgovor za tisto naše udeležence, ne? Ker večina imamo pravniki, odvetniki, vse, ne? Ki zdaj so tukaj in zdaj rečemo, ne, ljudi ni rabijo odvetniki, ker oni lahko samo vlogo izdajajo, ne? In tam oni imajo različne obrazce in oni lahko tudi ne rabijo jezik, ker oni imajo na različne jezike že. To pa je res in to ni pa meni, da pravniki ne bojo pomagali. Lahko pomagajo, ampak človek sam lahko vlogo izda, če je njegov dela. Lahko. Ne rabi odvetnika, ne rabi platiti odvetnika za tega. Ne rabi. On ali ona lahko vlogo pošilja. Brez težave. Gremo naprej. Ok, to smo rekli. Tudi to imamo. Gremo za vprašanje tretje. Kako se naj A spoprime s jezikovo oviro? Ker smo rekli, da A ne govori nemskega jezika, ne razume. Mogoče razume nekaj drugega, ampak nemskega ne razume. Zdaj, kako ona bo vložila vlogo, če ona ne razume? Vemo, da od tožilske stranke se lahko zahteva, da zagotovi kopijo evropskega plačnega naloga v drugem jeziku. Nalogi so na vse jezike, na francoščina, na angleščina, na njemščina, na španščina, na vse jezike. Potem pa jezikovna ovira ni težava za A. A ni rabi plačati za prevod ali za jezikovni tečaj, da ona bo plačnega naloga pisa, nič ni rabi, ker bo za njemščina jezika. Ampak ona ne razume, ker ona to jezik ne zna. Mogoče ona bo uporabi pomoč od ljudi, ki razumejo jezik, da bo pomagali. Ampak da ona bo plačala za prevod, ni rabi plačati za prevod, ker kopija je že na nemskega jezika. To je enostavno tudi, kot jaz sem rekel. Naslednji, študija primera 3. To je malo drugačno, zdaj pa boste videli. Prvi primer smo videli, da sodi imajo prava vrnitve za vlogo. Študija primera 2 smo videli, da človek ne rabi pomoči od odvetnika, ne rabi pomoči od prevajanja, nič ne rabi, da lahko sam vlogo pošilja, da lahko sam vlogo naredi brez pomoči. Ampak študij primera 3 je malo drugačna. Kaj je zadeva tu? Dejstva je, da Z, ki ima stalno prebivališče ali sedež v Franciji,
je pri pristojnem njemškem sodišču vložil zahteve za izdajo evropskega plačenega naloga v višini 10 tisoč evrov zoper Ypsilon, ki ima stalno prebivališče v Hanoveru, Nemčija. Sodišče v Nemčiji je izdalo evropski plačeni nalog zoper Ypsilon s izdajo obrazca J. Kaj je obrazce J? To pomeni, da sod je pošiljal obrazce za evropskega plačenega naloga. Sodišče je vročilo Ypsilon obrazec A, začetek, in je kot evropski plačeni nalog skupaj s obrazcem F ugovor zoper evropski plačeni nalog. Če dobite obrazec F, to pomeni, da dela ne gre. Scenarij prva. Ypsilon je zavrnil evropski plačeni nalog brez uporabe obrazec F. Tem več. Prvo, s neuradnim pismom naslovljenim na sodišče. Ali je to mogoče? Ne? Ypsilon je zavrnil evropski plačeni nalog. Je dobil plačeni nalog, ampak je rekel, ne, to ne gre za mene. Je zavrnil plačeni nalog. Lahko. Lahko, ampak imate obrazce za tega. Ne, ni uporabil obrazce, je uporabil navadno pismo. Neuradno pismo, navadno pismo. Ne? In je pošel na sodišče. Ali je to učinkovit ugovor zoper evropski plačeni nalog? Lahko to naredimo. Ali je to mogoče, da ste dobili, potem pa s pismom ste odgovorili sodišče. Ali je to mogoče? Kaj mislite? Če imamo vse obrazce, če imamo vse tako urejeno, če imamo vse na vse jezike, če nič ne rabite plačati, ne rabite prevod, nič ne rabite, ali lahko tudi s neuradnim pismom odgovoriti na sodišče? Lahko to, je to mogoče? Jaz mislim, da ne, ker sodišče pošilja v bistvu vse obrazce zraven z obrazcem A, pa obrazcem F, pa E, potem bi mogel uporabiti obrazec F in poslati nazaj na sodišče. Ja, ampak on tega ni uporabil. Ni uporabil, ne? On je uporabil pismo. Obrazci so zato, da so strankam laičnim v pomoč, kar pa ne izključuje, da ne pošljajo svojega dopisa, v katerem izrazijo pač nestrinjanje in nasprotovanje EPN-ju. Ja, jaz razumem, ampak je mogoče. To je malo čudno, ampak ja, zakaj? Zato, ker uredba Brusel je ena, določi, da lahko tožena stranka za ugovor uporabiti tudi lahko. Nije obvezno. Ne? Nije obvezno. Lahko uporabite obrazce, ki imate vse, ne? A, B, do G, imate lahko, ali tudi, če ste tožena stranka, ne? Za ugovor lahko uporabite tudi drugačno pismo obliko, iz katere je jasno razvidna sebina ugovora. Kaj pa meni jasno, potem pa samo sod mogoče bo rekel, ne, če ste jasno napisali. Zaradi tega imate vse obrazce, da bo bolj lahko, bolj laže za vas. Ampak, če vedete, da lahko jasno napišete, lahko jasno razli, kaj je in kaj, zakaj mislite, da imate prava, lahko uporabite pismo. Ja, imate pravo. Zdaj, drugi vprašanje. Pa lahko s uporabo elektronsko-komunikacijski sistem. Vemo, da navadno pismo lahko. Zdaj pa kaj, če imamo elektronsko pismo, naprimer e-mail ali nekaj drugega? Ali je to tudi mogoče? Ali ne? Ali samo, če se s rokami pišete? Ali je to ok? Ali lahko tudi in navadno pismo in lahko tudi elektronsko-komunikacijski sistem? Kaj mislite? Ja, lahko, ker četrti odstavek 16. člena to določa. Tako. Tak je. Če lahko potem pa pišete, potem pa lahko tudi uporabite to, ne? In lahko tudi gledamo na 16 in čitate točke, ki glasi, da ugovor se predloži v papirni obliki, ne? To je prvi, v papirni obliki lahko,
ali prek drugih sredstev komuniciranje, vključeno s elektronskimi, ki so spremljiva za državo, članico izvora in dostopna sodišču izvora. To pomeni, da je lahko. Lahko papirni obliki, lahko e-mail, naprimer, če imate, če vam je to lažene, če lahko tam brez napaka, lahko to naredite. Gremo dalje. Imamo tudi punkt 5 za ugovor, tudi ki določi, da ugovor podpiše tožena stranka ali kada je primerno njen zastopnik. Kada se ugovor predloži v elektronski obliki v skladu z odstavkom 4, se podpiše v skladu s členom 2. To pomeni, da seveda lahko odgovorite, ampak imate lahko seveda odgovorite, ampak ni kot želite. Morate pravilno odgovoriti, morate razlagati, da sodišče bojo razumeli in lahko podpisati. To bomo videli še dalje. Scenarij drugi. Ipsilon je podal ugovor v 30 dneh od vročitve naloga. 30 dni. In ga naslovil le na Z. Vprašanje. Ali je to učinkovit ugovor zoper evropski plačilni nalog? Mi vemo, koliko dni imamo. Y je podal ugovor v 30 dni od vročitve naloga. Je čakal, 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 pa 30 dni je rešil. Ok, zdaj gremo. Ali je to učinkovit ugovor? Ali je to mogoče? Lahko čakati 30 dni in potem pošiljati? Mislim, da ne. Vemo, da ne. Zato, ker preveč je čakal. Preveč je čakal. 30 dni ne. Lahko prej. Ampak je čakal do konca in zdaj je odgovor pošiljal. Bo šlo? Ni bo šlo. Ni samo nemško pravo, ampak v Nemče ne, ker zato, ker postupek je v Nemče, nemško pravo zahteva, da se ugovor pošle sodišču, ki ga na to posreduje nasproti stranki. Pristojno sodišče je Ukrajina, tam v Nemčiji, in tak je. Ampak morate pošiljati ugovor do 30 dni. Če boste čakali 30 dni, potem pa boste ugovor pošiljali, ni bo šlo. To je zelo pomembno. Gremo dalje. V elektronski obliki prijem ugovor je v pravočasnem, to je v roku 30 dni, kot smo rekli. Ne? Ali je to učinkovit ugovor zoper evropske plačilne naloge? Če boste pošiljali do 30 dni, v nemškem pravu je trenutek prijema odločilnega pomena za določitev pravna časna ugovora. Če boste pošiljali do 30 dni, potem pa je ok. Če boste pošiljali po 30 dni, ne vem, 2 meseca potem, ni bo šlo. To je ne samo v Nemčiji, ampak tudi vse država članice. Tretji scenarij. Y je vložil ugovor brez, da bi navedel razloge za ugovarjanje. Nalog je vložil, ugovor je vložil, ampak ni navedel razloge za ugovarjanje. Ali je to učinkovit ugovor zoper evropske plačilne naloge? Lahko vročite odgovor, ampak nič za ugovarjanje. Ali to lahko? Ja, lahko. Lahko. Zato, ker člen 16.3. uredba Brusel 1 glasi, da ugovor je učinkovit tudi brez utemeljitev, če vsebuje navedno, da tožena stranka ugovorijo zahtevo. Tožena stranka ugovorijo zgolj izjavi, da ugovorja zahteva brez navedni razlogov za ugovor. Nič ni rabite razlogov. Nič ni rabite. Brez razlogov. To bo šlo. Nič ni rabite razlagati, zakaj je to, zakaj... Ne, ni rabite. Nič ni rabite. Zato, ker član 16.3 reči, da to ni rabite. Četrti scenarij. Y je podal ugovor, glede podpisano. Y je pozabil podpisati ugovor.
Tu pa je problema. Imati igovo, ampak pred podpisa. Nobene nije podpisa. Vprašanje. Ali je to učinkovit ugovor za evropski plačilni nalog? To je, imate ugovor, vse je narejeno, vse je v redu, ampak nekaj manjka. Manjka? Zelo pomemben element manjka. Podpis. Ali je to lahko? Je to mogoče? Zato, ker je evropski plačilni nalog, imate abrasel, podpis, je to pomembno? Ja, je pomembno. Je pomembno. Če nimate podpisa, potem pa ne bo šlo. Ne bo šlo. Zato, ker spet členom 16, 5 uredbe Bruselska reči, da more tožena stranka podpisati ugovor. Brez podpisa ne bo šlo. Zato, ker ne vemo, kateri ugovor je, kdo je napisal ugovor, kdo za koga gre ugovor, ne vemo. Pred podpisa ne vemo za kdo. Potem pa je zelo pomembno, ne, da Y podpise ugovor. Če je pozabil, potem pa ugovor nikam ne bo šlo. Ne, nije učinkovito. Ja, zdaj pa imate razloga, zakaj ne. To je člen 16, 5, Bruselska uredba. In dalje. Imamo vprašanje. Zastopnik stranke Y je podpisal ugovor, ne pa sama stranka. To je Y, je pozabil, ne? Nije podpisal, ampak nekaj drugega je podpisal za njegov. Ne? Ampak ne samo nekaj drugega, njegov zastopnik stranke. Ali je to mogoče? Ali lahko to da volimo, ne? Da sam človek ne podpiše, ampak njegov zastopnik. Ne? Smo videli v študijski primer drugi, da človek ne zna jezika, naprimer, ni je pravnik, če lahko tudi vloči evropski plačni nalog, če lahko vloči obrazec A, ampak ni je pravnik. Ali rabi pravnik? Smo rekli, da ni rabi pravnik, ni rabi prevajanje, nič ni rabi. Pa podpis rabi, ampak če ima zastopnik stranke, potem pa zastopnik stranke lahko podpisi ugovor. Ne? Tožena stranka ni izrečno zavezana, da ima zastopnika, ne? Ampak, če ima zastopnika, zastopnik lahko podpisi za njegov. Če nima, on sam mora pisati. Če ima, potem pa ne rabi podpisati. To je zelo pomembno. Ne? Če ugovor ni podpisana, ni dela. Nekdo mora podpisati ugovor. Ali sam človek, ali njegov zastopnik, ampak nekaj mora podpisati ugovor. To je odvet, ne? To je rešitev. Tretji. Y je ugovor podpisal vnaprej skeniran podpisom. Vprašanje. Ali je to učinkovit ugovor zoper evropski plačilni nalog? Kje je problema tu? Je podpisan. Ampak je skaniral, ne? Skaniral podpisom. Ni je njegov, ni s papirom, ampak je uporabil elektronsko podpis s skanirom. Je to učinkovito? Lahko to? Ali je to mogoče? Vi vidite odgovor, ne? Da ni, ne bo šlo. Zakaj ne bo šlo? Ne samo zaradi bruselske uredbe, ampak tudi v večini nacionalnih prava, ne, nacionalni predpisi mora biti podpisan ročni, kada se uporablja tiskani obrazec ali skladom s členom 2 direktiva 12.99 EES. Zelo pomembno. Ali sami boste podpisali, ali nekdo bo za vas, ali morate podpisati ročni. Zelo pomembno. Ne? Lahko tiskali in potem pa podpis. Skanirati ni bo šlo, če boste skanirali. Gremo dalje. Y je ugovor podpisal lastnoročno. Ali je to učinkovit, če lahko lastnoročno podpisati? Zdaj,
Tisto tretji primer je bolj, če velja plačilni nalog, če imate napaka, ste pozabili podpisati, če nekdo lahko podpisati za vas, če rabite neke pomoči. Vse tisto vprašanje rešil tu za primer tretji. Ugovor je podpisal lastnoročno. Ali je to mogoče? Ja. Ob uporabi ni elektronska vložitev brez zastopnja mora tožena stranka ugovor podpisati. Lastnoročno. To smo rekli. Dalje. Ypsilon je podpisal ugovor, ki je predložen v elektronski obliki s elektronskim podpisom. Ali je to mogoče? To je nekaj drugačno. Je podpisal ugovor, predložen s elektronskim obliki, s elektronskim podpisom. To pa meni vse je bil elektronsko. Ali je to v redu? To je v redu. Ampak prej smo rekli, da ko on skanira, on podpisa in skanira, to ni gre. Ampak če on uporabi, ne vem, če razumete, ki je razlice, ne? Če on uporabi, če on podpiše nalogo, on podpiše nalogo, on je elektronsko uporabil, ne, odliki s elektronskim podpisom. Ali je to mogoče? Ja. Lahko. Brez težave. Gremo dalje. Peti scenarij. Y zamudi rok za vložitev ugovora. To je drugič, ne, ko on to dela. Ali po 30 dne, ali do 30 dne, pa zdaj v scenariju 5, on je zamudil rok za vložitev ugovora. Ker, zdaj pa bomo videli, zakaj, ne? Prvi, ker je bil v bolnišni zaradi zunanjih razlogov. Pa lahko zdaj resimo, da je bil v bolnišni ne zaradi korona, naprimer, ne? Ali je zbolel, ali je imel neke težave v službi, ali je šel na, ne vem, na neke konference, pa ni je imel čas nazaj, ne? Imate vse. Je bil v bolnici. To je najboljše, ne? Da je bil v bolnišni zaradi zunanjih razlogov v obliki nastopa prometne nesreče. Ok, resimo, da se zgodi. Zdaj imamo vprašanje. Ali je to učinkovit ugovor zoper evropski plačilni nalog, če tudi je bil podan po poteku predpisanega roka? Ne? Človek je bolan. Nije mog. Ali je to ugovor? Seveda je ugovor. Seveda je ugovor. Zato, ker v skladu s členom 21b, uredba Bruseljska, je utemeljen razlog, kada tožena stranka ni mogla ugovarjati zahtevo zaradi više sile ali izrednih okoliščin, ki so nastopili brez njene krivde, glede tudi nemške strate. To pa meni, da če naprimer nekaj se zgodi in to ni po vaše vini, ne? Nesrečno, naprimer, prometa nesrečno, ste bolani, nekaj je zgodil, ali lahko rečete, da ja, sem bil v bolnice, potem pa nisem imel čas, lahko. To je lahko. Seveda, če to je res, ne? Ampak, če poresni se, to ni po vaše vini, ste imeli neke nesreče, potem pa po uredba Bruseljska, lahko. Lahko. To je učinkovit ugovor zoper evropski plačilni nalog. Gremo dalje. Y spet je pozabil prvočasno poslati pošto. Kasneje je Y ugotovil, da je eden izmed dokumentov, ki jih je tožena stranka Z uporabila za dokazovanje svojih trditev, ni resničen. Samo zdaj on je dokazal, da to ni resničen. Ali je to učinkovit ugovor? Če tudi je bil podan po poteku predpisanega roka. To pa meni, da nimate več rok, ampak imate nekaj dokazilo. Ali je to učinkovit? Ali lahko to? Prašam še, je pozabil pravnočasno, je pozabil poslati pošto. Nije pošljal,
Kasneje, samo potem, ne, je ugotovil, da je eden izmed dokumentov, eden izmed, ne, potem pa mogoče bo tri, mogoče bo drugi, ampak eden izmed dokumentov, ki jih je tužna stranka uporabila, ni resničen. Ampak on je našel, da eden ni resničen, eden dokument ni resničen. Ali je to učinkovito? Ali lahko to kot razloga uporabiti Y? Ali lahko to? Ali ne? Ne? Zato, ker ne vem, zato, ker lahko resimo, da to ni velja. Ampak, pravnočasno je pošla pošto, je našel, da neki dokument ni resničen. Ali lahko on to uporabi kot dokazilo? Seveda ja, lahko. To lahko. In to boste videli v uredba 25 bruselska, ki določi, da ima tožena stranka v določenih izjemnih primerih pravico, da zahteva ponovno preučitev evropskega plačilnega naloga. Vendar takšna ponovna preučitev v izjemnih primerih, ne samo izjemnih, ni navadna, ne bi bila smela pomeniti, da ima tožena stranka dvakrat možnost vložiti ugovor zopet zahteve. Enkrat je dovolj. Izjemna okoliščina vključene tudi primer kot evropski plačilni nalog, temeljen na nesrečni podatki podani v vložitvenem obrazcu. Potem pa, ko imate naloga in neki dokument ne, ni resničen, ja, lahko. Če je pravno časno z tega našli. Ne? Dalej, po vročitvi evropska plačilna naloga je Y prenesel stalno prebivališče Albanijo, na primer. Ali lahko Y uveljava pravico do ugovora v skladu s členom 16 uredba Bruselska 1a? Y je rekel, da je prinesel stalno prebivališče Albanije. Zdaj vemo, da Albanija ne gre kot članet EU. Ampak Y je rekel, da je prinesel stalno prebivališče v Albaniji. Kaj bomo rekli zdaj? Kateri odgovor? Ali lahko uveljavlja pravico do ugovora s skladu s členom 16? In bomo gledali, da v skladu s členom 3.3 uredba Bruselska je odločilen trenutek za določitev ali gre za čezmejno zadevo predložitve vloge za evropski plačilni nalog. Moramo vedeti, če je čezmejno ali ne. In dalje bomo gledali tudi tu čezmejne zadeve, da v tej uredbi pomeni čezmejno zadeva zadeva, v kateri ima vsa ena od strank stalno ali običajno prebivališče v državi članici. To je glavne. Države članice. Vemo, da Albanija ni. Ki ni država članica, pred kateri sodiščem poteka postopek. Stalno prebivališče se določi s skladu s členom 59 in 60 uredba sveta. Evropske komisije. Torej, če človek reči, da ima stalno prebivališče v Albaniji, ali lahko ali ne? Kaj mislite? Je iz Albanije? Lahko odgovori ali ne? Ali tudi lahko predloži ugovor, rečemo, ne pismeno, ampak elektronske obliki. Ali je to mogoče? Zato, ker recimo, da nima rad pismen obliki, je rekel, ok, bom uporabiti elektronske oblike. Ali lahko Y predloži ugovor v elektronski obliki? In smo rekli, da ne. Zakaj? Zato, ker Albanija, kot začetek, ne, kot sem razlagal, Albanija ni država članica EU. Za zdaj, za danes, ne? In zaradi tega nije učinkovit zadeve. Ne? Ne bo šlo. Če je bila Albanija, naprimer,
članica EU, seveda ja. Seveda lahko elektronsko lahko podpisano. Ampak zato, ker Y je dokazal, da ima prebivališče v Albaniji in potem pa je hotel uporabiti elektronsko obliko, zadeve ni bo šlo zato, ker enostavno Albanija za zdaj, moramo reči, ni država članica EU. To je zato. Kaj smo danes gledali, kaj smo učili, ko resimo o evropske plačilne naloga, smo videli, da imate zelo različne obrace, da sodniki seveda imajo prava za vrnitev, pa lahko tudi dodatne informacije dadite, pa lahko ponovno, naprimer, ste dali vlogo, so rekli, da vlogo ne gre. Kot smo videli v primer, v prijavi študijski primer, ne? Vlogo ne gre, lahko ponovno. To ni problema, lahko ponovno. Naprimer, ste vlogo dali, ste pozabili podpisati. Ali bo to šlo, ne bo šlo. Zakaj? Zato, ker niste imeli podpisa. Ste pozabili podpisa, vlogo ne bo šlo. Če lahko nekdo, ki je vaša postranke tam, lahko podpisati na mesto vas, ja, lahko. Lahko elektronsko obliki, lahko. Lahko elektronsko podpisi, lahko. Lahko skanirati, to potem pa ne, to ne bo šlo. Ne? Potem pa morate vedeti, kdaj, kak, kaj lahko in kaj ne more. Pa lahko tudi uporabimo ugovor za tisto, ki niso člani EU, ne bo šlo. Dokler oni niso člani države EU, ne bo šlo. Naprimer, smo gledali to v primeru s Y, ki je član države Albanije, ne? Ki ima prebivališče v Albaniji in ki je hotel predložiti ugovor s elektronske obliki. Ali je to lahko? Tudi elektronske obliki, tudi papirne obliki, vse obliki ne bo šlo. Enostavno zato, ker Albanija ni zdaj člen EU. In tisto pravni evropski plačilni nalog samo gre za člene EU za zdaj. Albanija ni je člen, potem pa Y ni more predložiti ugovor. Če imate vprašanje, jaz na njih bom odgovoril. Hvala za pozornost in lep dan še naprej želim.